zamižite, zrečete, na pomoč kličem vse svetle sile, stvarnik. Če je v skladu s božanskimi zakoni, naj se ščistijo v vseh smerih časa in prostora, vse zavedne in nezavedne kode moje duše, ki so povezane z energijo dušne zaobljube iz enega od preteklih življenj, z energijsko kodo čez mojo dušno avro, da bom večno zalagala z energijo to osebo. Naj se v vseh smerih časa in prostora odstranijo iz mojega polja vsi patenti, vse zaobljube, vse pogodbe, ki me vežejo na to osebo. Naj se moja dušna avra napolni z božjo svetlobo, življenjem in ljubeznijo vseh smerih časa in prostora. In vdihnemo skozi nos, izdihnemo skozi usta, roke usmerimo v klunček, si ponavljamo. Zavedam se, da sem bitje luči. Vsi nivoji moje duše se polnijo zdravilno božjo svetlobo. Zavedam se, da sem ta trenutek neskončno ljubljena, podprta in zaščitena, da je ta trenutek povsem varno občutiti mojo božansko moč. In vdihnemo skozi nos, roke na čelo, izdihnemo skozi usta, roke na prsa in damo roke v klunček na ščitnico. Jaz sem bitje luči. Zavedam se, da sem neskončno ljubljena. Zavedam se, da sem kot duša svobodna. Osvobajam se vseh okovov, vseh pogodb in zaobljub, ki me vežejo na kakršnokoli suženstvo do te osebe. Sebi dovoljujem svobodo in vdihnemo skozi nos, roke na čelo, izdihnemo skozi usta, roke na prsa. Zdaj damo roke pri ušesih. Dovoljujem si, da je moj svet miren. Kličem vijolični žarek očiščenja čez svojo dušno avro. Naj ta trenutek iz moje dušne avre odpadejo vsi patenti, pogodbe in kode, ki me vežejo na kakršnokoli suženstvo. Zavedam se, da sem svobodna tukaj in zdaj. Vdihnemo skozi nos, roke na čelo, izdihnemo skozi usta, roke na prsa. Zdaj damo roke tukaj na sence. Si rečemo, jaz sem bitje luči. Zavedam se, da sem neskončno ljubljena.
Vsa moja božanska moč, ki sem se ji odrekla v katerem koli času, se ta trenutek vrača k meni nazaj. Kličem svojo božansko moč in vdihnemo skozi nos, izdihnemo skozi usta. In damo roke v položaj blagoslova, aktiviramo dlani, potapkamo se na vrhu, na kronsko čakro in gremo, vdihnemo zlato svetlobo zlatega plamena skozi kronsko čakro. Izdihnemo v polje energije med dlanmi. Še enkrat. Vdih. In izdih v polje energije med dlanmi. Še enkrat vdih. Izdih v polje energije med dlanmi. Čutite energijo med dlanmi. Zdaj si predstavljajte svojo mogočno avro vaše duše. Predstavljajte si, ko vaša duša žari vse božanske energije. No, občutite, kako po zlatem plamenu prihaja energija v vas. Si zdaj predstavljate sebe, kako se vaša bombica energije povečuje. Vedno več je vaše energije. Čutite zlato svetlobo. Čutite vijolično svetlobo. Čutite tako, kot da narašča energija v vašem telesu. Čutite, da je vedno več ljubezni v vašem telesu, da vsaka celica občuti, da je neskončno ljubljena, da je podprta, da je varna in občutite, kako se vaše celice smehljajo, ker občutijo to polje energije. Čutite. Vdihujte to energijo. Se zavedajte, da ste ta trenutek popolnoma svobodni. Da nikomur več ni potrebno dokazovati vaše vrednosti, zato ker ste božanska bitja in ste tukaj in zdaj popolnoma ljubljeni, sprejeti in podprti. Tako je, sedaj in za vekomaj. Ko boste občutili čas, spustite roke na kolena, odprite oči z velikim nasmehom. In to energijo, ki se je nabrala med vašimi dlanmi, jo usmerite v obraz, da se pomladi, da se obnovi, postanete vedno bolj mladi in pretočni.